Dame in gospodje, imamo rešitve, kako boste živeli bolje. Smo boljši ali pa vsaj manj slabši od ostalih. Ja, nekako takšna je dobrodošlica strank voljivcem za finale kampanje za septembrske volitve. Nasečki politikov z gigantskih jumbo plakatov in televizijskih zaslonov so po uradnem začetku volilne kampanje še bolj brezhibni. Inflacija sladkobnih obljub, da po 11. septembru nič več ne bo tako, kot je bilo, pa je tako visoka, da se človek upravičeno vpraša, kaj je politika, še posebej vladajoča, počela od zadnjih volitev. Nekatere visoko doneče obljube nacionalnih in lokalnih liderjev, njihova predvolilna fotografiranja skupaj z uspešnimi olimpijci, ki jim je država sicer slaba mačeha, ali brezplačniška glasila z jasnimi političnimi motivi, bi lahko seveda vzeli celo kot žalitev zdrave pameti. A politika, ki se ne zaveda, da ima ljudstvo detektor za predvolilne natege, si je že večkrat preverjeno polomila zobe. Zadnje javnomnenjske raziskave kažejo, da teče predvsem boj za kljub neopredeljenih. Ta je zadnje 4 tedne predvolilno nedeljo še vedno izjemno številčen. Prvi dnevi kampanje pa še niso postregli s političnim boksom, ampak predvsem z ogrevanjem. Polemičnim, a še vedno politično vljudnim. Izvajalec Pahor, branilca zmage 2004 Janše, v prvem televizijskem duelu na nacionalki prejšnji teden ni odločno napadel, tudi premije pa je ponovno kazal predvolilno kooperativen obraz. Razlike v političnem stilu med obema so se sicer izpostavile, a je marsikje soočenje zvenelo kot obžalovanje dveh, ki bi sicer rada skočila med rjuhe, pa ima drugi ne pustijo. Boj za vrh tako ostaja neodločen, so sklenili tudi analitiki in komentatorji. In zelo verjetno je, da bo odločal fotofiniš. Njuno soočenje z drugimi prvaki bo dalo nove odgovore. Nič manj napet kot boj za vrh, za zmago, pa ne bodo kvalifikacije za vstop v parlament. Domala nemogoče je namreč pričakovati, da bi vseh 9 strank, ki so sedaj zastopane v parlamentu, preskočilo parlamentarni prag. Nasvidenje v naslednjih dneh kampanje.